Kde osolí obnova report 1.11. ktorý 1. november 2019, ktorý prázdnik seveda dela danes ne potekajo, ampak lepo se z dneva v dan vidi in občuduje, kako se podoba Mitreja izboljšuje, olepšuje in dejansko zagotavlja dodatno komponento, dodaten element, dodatno dejstvo pri nadaljni promociji ptujskega mitraizma in s tem pozicioniranju Ptuja na zemljevid sveta.